Živijo, folk, dobrodošli spet nazaj na moj kanal, moje ime je Kaja Solo. Naročite se, če ste že tukaj, ker pol me bo imel algoritem mečkam bolj rad. Hvala lepa. Danes delamo reakcijo na neki, kar je pripravil Not8, ker smo dosegli 38,000 subscriberjev. Spomnim se, a sem dejansko kdaj naredila tek nek special video ob milestoneu, ker se mi to nikoli ni zdelo tek neki... Pač jaz ne delam za številke in vedno sem bila I'll just roll with it. Pač ne da mi ni veliko pomenilo, nisem hotla se važiti s tem. Zaradi tega, ker imamo zdaj za 38,000 special od Not8 in video za pogledat, dajmo kar skočiti noter in pogledat, kaj je pripravil. Let's go. Moje ime je Not8, dobrodošli nazaj v novem videu. V glavnem, kaj je razlog, da danes delam tale video? Sicer, več kot pol leta nazaj sem jaz za Jureta Tršana naredil video 33,000 special. Ali kar jih je, že so naredil sem neke highlights, neke spomine, in tist video je dobil 2 Jurja 100 ogledov, pač za mene je to dosti veliko, glede na to. To je danes za vse veliko. YouTube umira, okej. Imam jaz majhen kanal, In potem sem jaz mal scrollu, pač po komentarju. Ne, v bistvu sem mu jaz zatežila, da mora narediti special še za mene. Sem rekla, daj stari, naredi še za mene, please. In mogla sem počakati, da sem dobila 38 jurjev, ker je hotel milestone. Okej. Od Tršanovega videa, ki je reagiral na te highlightse in sem videl, kaj je napisala. Exactly! Kraljevski podcast pa ni pomemben. Ali nekaj tazga. In pol sva se midva Ja, zaradi tega, ker v videu sploh ni omenil, da je Jure začel vmes kraljevski podcast. And I felt so bad, zaradi tega, ker... mislim, kraljevskega podcasta ni več. Zdaj, če hočete še vedno poslušati podcaste, ki jih snemamo z Juretom, zdaj obstaja Navadna breskva, ki jo lahko najdete na Apple Podcasts in na Spotify. Na YouTubeu ne vem, če bomo kdaj, maybe someday in the future, ampak trenutno ni. Govorimo o pop kulturi in pač filmi, pa to, pa igre. Ki pogovarjala v DM-ih glede tega in pol me je ona vprašala, oziroma mi je predlagala, lahko še zame narediš, ko bom dosegla pač nek cilj, pač recimo 38 jurjev. Se je izkazalo, da je pred kratkim dosegla 38,000 naročnikov. To je bilo tek pol leta nazaj, zaradi tega, ker je moj kanal umiral in je šlo... Ampak je šlo nazaj gor in zdaj imamo 38 jurjev. By the way, čestitka, v tem videu boste lahko tudi videli Kajo skozi vsa ta leta od začetka njegovega YouTube kanala, do kjer je zdaj. Tako da ja, gremo kar video, plus Kaja, upam, da ti bo ta video všeč. Da vidimo, kaj meni dogajalo čez leta, okej. Oh, Jesus Christ. In tale video snimam že 15. Ja, to je res. Današnja tema je... Jesus fucking Christ. Jaz sem imela takrat toliko grozen setup, vem, da sem o tem po moje že večkrat govorila. Zdaj ni nič kaj drugače. Okej, zdaj imam stojalo, ampak takrat sem imela dobesedno na okenski policiji, pa knjige spodaj, pa vsa svetloba, ki je bila v mojih videih, je bila pač od okna. Čeprav to je še zdaj, zaradi tega, ker nimam kabla za luč, ampak... Listen, nothing's changed. Za katerega vprašanja ste mi postavili na Facebooku? Na Facebooku, Jesus Christ. In tukaj grem jaz gor po stopnicah, ker to smo snemali 15krat. Zakaj smo vedno vse snemali 15krat? I see a theme there. Pa sovražim svoj naglas od takrat. Mislim, vem, pač zvela sem in imam kind of velenski naglas. Kind of? Tak, ne vem, it sounds weird. Jaz sem takrat bila ful nesproščena in sem govorila tako, da bi govorila kot da bi delala neko predstavitev pred razredom ali neki. Horrible. Ja. Čeprav, ta video, ta Star Wars Čutim nemir v sili. je Zapuščeno amazing. in ful stvari je tam na hodniku. Ljudje so okoli. In to je bilo toliko zabavno snimati. Pač, I had the time of my life. In tak, Jure hodi na IAM, kjer pač dejansko snimajo filme. Properly z opremo. Mi smo takrat imeli eno staro kamero, a smo s fonom snimali, sej ne vem. Ne vem, zakaj zdaj delam reakcijo na to, ampak hočem malo povedati backstory tega filma, čeprav verjetno sem že tam povedala. Ampak ja, imeli smo kao projekt, da moramo nek film posneti. 2 filma smo snimali, naredila sem reakcijo na oboje. Jaz ne vem, kako sem naredila tiskaz. Čeprav to je bila računalniška, ne vem, če so imeli take standarde za filme, glede na to, da smo bili pač računalničari in ne filmmakeri. Takrat sem dejansko uživala, da smo imeli dejansko neki kles, kjer sem bila dobra, ker vse ostalo. Not so much. Mogla bi narediti en video še tako v šoli. Povedal mi je dost. Kje je njen Oscar? Kje je njen Oscar? Povejte kaj. Oh my god. Oh my god! To sem tako dobesedno včeraj sanjala, da sem bila nazaj v Barceloni. To sem bila s frendicami na večerji od Jorge Lorenza and love him so much. Še danes. Takrat je bil prvo leto, ker ni bil prvak in je bilo full down to earth. Imeli smo se full fine, vibali. Partija nisem snemala, but we danced all night. Tako mene 6 zjutraj smo šli domov, ne spat, domov.
iz Barcelone. In torej, zdaj smo se slikali, a me se ful roke tresejo. Ja, well, oh my god, cringe. Ga pohvalim frizuro in on je pohvalil nazaj mene. Ne, ok, truth be told, on je nekaj rekel po špansko in jaz sem se delala, da razumem, ker my anxiety could not. In je dojel, da ne znam špansko in pol je ponovil po angliško in I was like, ha, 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 ha. Ja, mislim, da je rekel nekaj v smislu, da je on fejkal ta stripe po meni ali neki. Reality je, da sem ga jaz fejkala po njemu, obviously. Pol me vprašal, če sem jaz pač prej. Exactly. Sem rekla, da sem imela tudi. Ja, sorry. Jaz ne moram tega gledati. Prvi vlogmas 2017, wow, 5 let je od prvega vlogmasa, mislim, vem, ker je pač štejem sezone, ampak to je bil moj prvi take-off glede YouTubea, ker sem začela daily vlogat in bilo je amazing, also Annie. So cute, I miss him so much. Mislim, bil je zloben, whatever, maček je bil. Takrat sem dejansko začela pol redno snemati, pa tudi bili so v redu ogledi, pa veliko followinga sem dobila, ker sem pač delala vsak dan. In takrat sem dejansko tudi drugi slovenski youtuberi delali te vlogmase, teda nisem bila edina, zdaj pa kind of sem bila edina letos. Jaz sem izstopila računalnike, jaz grem. Oh my god, Xbox. I'm a PlayStation girl now. Neobjavljeni videi. Right, to sem imela en video, ki sem ga kar tek naredila konc leta ali neki, ker sem imela full footage od stvari, ki jih nisem objavila in tale z MotoGP-ja je bil, ne vem zakaj nisem takrat vlogala, I was not in a good place, pač obviously TLC je not a good place. Ok, moving on, reakcija na stare Instagram fotke, to je bil tudi iconic serija videov, ker sem šla skozi svoj star Instagram in povedala približno neke backstoryje od vsega. Fucking cringe, zakaj sem bila tako obsedena z MotoGP-jem, oh my god, to je tako fucking cringe, I hate it so much, mislim, se če bi bila sama z MotoGP-jem, it's okay, ampak I was such a fangirl, like, you're not ready. Pač, če niste bili tam, ker sem jaz delala MotoGP vloge, I was such a fangirl, it was bad, pač. To sem delala pa make-up od Lepe Afne. Makeup video, unsubscribe. Yes, I'm a makeup YouTube channel now, like, Lepa Afna, I'm coming for you. Yeah, right. I never came for her. Ona je pa mislim, da celo komentirala ta video, ampak mislim, da ona mene tako low-key ne mara. I do not know why, ker nikoli nismo dejansko se spoznale. Enkrat je šla mimo mene in jaz sem jo pozdravila in ona mene ni and I was like, bitch, vsi na slovenskem YouTubeu poznamo, ker nas je vsega skupaj ne 7, so it would be real nice if you said hi. But she didn't in, I don't know, čestitke za otroka dal. Respektam, da ga ni pokazala. Oh my god, unboxing iPhone 10, ki sem ga kao kupila iz Wisha, koliko je ta video bil annoying. Vedela sem, da bo a big thing, da bo pač, ker sem ga s tem razlogom tudi naredila, ampak komentarji še dobesedno 4 leta kasneje, če sem ga res kupila na Wishu, insane, glede na to, da je v naslovu piše prva aprilska šala. Ok, moving on, MotoGP vlog, kjer sem objela Marka Marqueza, to je edini highlight tega vloga, ja. To smo šli z eno friendico, ki je bila tudi včasih fanica od Jorge Lorenza. Look at him, he's being so fancy and handsome, so lovely. Zdaj nehal dirkat and jaz sem nehala gledati MotoGP. End of story, ne vem zakaj bi. Cute, awkward. Oh, cute. Mislim, jaz sem bila full annoying na tih dirkah, if you think about it, pač jaz sem bila that bitch, ki je hodila okrog in težila vsakmu, ki je prišel mimo. Mislim, moje mnenje o vsem skupaj je, da dirkači itak se morajo zavedati, da oni živijo od nas in da pač morajo biti nek stik z nami in zato se mi zdi, da tudi MotoGP zdaj kind of umira, ker Rosija ni več in on je bil edini, ki je imel nek ta stik s fani. To besedno ne znam ti povedati 3 dirkače, ki so zelo MotoGP, razen Alex Marquez, ker sem ga full supportala takrat, verjetno so lahko videli prej. I love him. Yay, I guess. Glavno tukaj je Mark Marquez in Jorge Lorenza, I love him. Dovizioso, ko je piško, oh my god, to so vse stare dirkače, ti ljudje sploh ne dirkajo več. Oh my god, same. Yay, oh
my god, sploh nočem poslušati tega videa, hočem sem gledati, it was amazing, ne vem, kaj je kdo rekel. Prvi tatu, ki sem ga naredila pri Nini, ta tatu je še vedno incredible, I love it, ker je pač škorpion in to je bil cel projekt, imeli smo snemalca, pa pol smo naredili intervju. Moram si narediti nov tatu, ker v bistvu ona je tetovirala tudi moja druga dva tatuja, ki jo imam, pač Mozarta pa Maria Antoinetta. In je incredible artist. Moram iti še na enega, definitivno. Tako da, verjetno si jim dala še enega tetovirati, ko prijem iz Londona. Zato, ker bi rada imela neke travel related. Prvi meet and greet, oh my god, to je bilo na amazing. V iStylu smo imeli meet and greet, kar je ironic, glede na moj history za sponzori. I'm back to Apple now. All good, all Gucci. Ampak bilo je amazing, da sem imela svoj prvi meet and greet v iStylu, glede na to, da sem bila the Apple ship v Sloveniji. In cel dan smo hangali, ogromno je bilo folka, ki so prišli pogledat, ki smo se poslikali in res je bil amazing dan. Pa mislim, da je bilo par dni pred mojim rojstnim dnevom dejansko, da je bilo res, tisti teden je bil busy as hell, pa šel kar dan, mislim, da smo šli pol. Kaj da fuck je bilo to? Dobrodelni maraton Radia 1. To sem bila toliko excited, da bom Denisa Audića spoznala for some reason. Nika Zorja mene pozna od nekdaj in vedno me pride objeti and I'm like, how do you know me? Incredible. Oglavnem, Denisa Audića pol ni bilo in če ste gledali moj video Prigode s Pop TV-ja, vete, da Denis Audić mene očitno že takrat ne mara. I don't know. Pejte gledati tisti video, ali pa tudi ne vem. Jaz sem bila, meni je bilo toliko strah, jaz ne moram verjeti, da sem pol kadarkoli na Pop TV-ju delala, oziroma da sem sploh preživela vse te medije, ker I don't know. Prva epizoda Minecrafta. Jaz ne razumem, zakaj imajo ti video toliko gledov, verjetno zaradi tega, ker je bila takrat pač karantena na polno. In smo v bistvu vsi bili doma. Ne, takrat še ni bilo, to je 2019. Zakaj da fuck imajo ti video toliko gledov? Nič posebnega niso, jaz sploh ne znam igrati Minecrafta. Snemanje Šala milijonar 2019. Tukaj je vodil še Bobovnik. Se mi zdi, da ker če gledate na YouTubeu kompilacije Bobovnika, ki ne zna voditi, je horrible. And that's just how it was. Bil je amazing experience, tek overall, tek biti na televiziji, pa biti v tem velikem studiu, čeprav ni tako velik. Pač, ko so luči prižgane, res incredible zgleda, ampak ko spokasno ne zgleda, tako da si v eni garaži polni stolov. O ne, prav video je dom, fuck, kako nočem tega gledati. Pa ne bom še kaj. Kraj se je imenoval? Oh my god, jaz ne morem, ne, koliko sovražim ta trenutek mojega lifea, zaradi tega, ker sem bila na 10. vprašanju, kar je velik. Se je itak narodni showman. Jaz imam nočne more v tem, mislim, look at him, he looks horrible. Mislim, sorry, Bobovnik, če to gledaš, but you look bad. Pa tak, jaz sem imela tak feeling, kot da he's putting me down, he's like, kako tega ne veš? Like, se mi zdi, da point milijonarja je, da je pač v bistvu voditelj na tvoji strani in da ti pač pomaga. Mislim, ne da ti pomaga, ampak da te vodi in da se ne počutiš bad, da ti je nek comfort person tam zraven zaradi tega, ker je pač edini, s katerim se pogovarjaš. Bobovnik was not that anyway. Oh my god! Sem spoznala Jureta, tak ne konkretno, ampak oh my god, on je hodil za nami and he was annoying, ker je bil pač še vedno je 4 leta mlajši od nas. I was like, why is this child here? Why? Go away. Also, to sta še vedno moja dva najljubša cosplayerja v Sloveniji. I love them. Premiera filma Ledeno kraljestvo 2, to je bilo pa tik pred korono, se mi zdi, ali pa je bila še premiera Harley Quinn, ampak to je bila ena izmed zadnjih, kjer smo šli all out, da smo imeli kostume, pa ful je bilo folka, ker se je pač država zaprla in we couldn't do that anymore. Cute je bilo, pač res naši cosplayi so bili incredible. Pa otroci, they loved us. They fucking loved us. Oh my god, premiera filma Grem. Tu je bilo tudi full folka, noben me ni poznal, obviously, ker smo imeli premiero v Zagrebu in sploh ne vem, zakaj sem bila tam. Kočevar, obožujem, Kočevar. Thanks. Moje oblekse so bile next level, listen. Ok, to so zdaj highlightsi filma, jaz sovražim ta film, čisto iskreno. Ne,
tak love-hate relationship imam z njim, ker jaz sem bila takrat in a dark place again, jaz sem celo življenje in a dark place. In šla sem skozi breakup in pa sem se mogla lupčkati s tem fucking vidom tam, ki je bil dobesedno najbolj disgusting person on the planet. Pač, I can't. Bil je tak dark energy. Minecraft za Alenko Trogerlič, oh my god. Alenko bi mogla več snemati. To je bilo iconic, da meni računalnik sploh ni mogel procesirati Minecrafta. Fuck, I've come so far. Zdaj imam tak full dober računalnik and it works so great in vse lahko igram na njem. Takrat je bilo pa, look at this, pač sploh ne more. Zato jaz ne vem, zakaj folk obožujemo Minecraft. Pač, ne. To pa je Minecraft z Denkotom in z Nikom, kjer smo se imeli amazing, so much fun, res. Mogli bi še daj to snemat, ampak I don't think that's gonna happen. I don't know why. Posneli smo 2 epizode and then we were like, I'm out. Mogoče zaradi tega nismo več špilali, ker se nismo mogli resno vzeti in nismo mogli zares igrati, ker smo se samo ubijali med sabo. Oh well. Prenova sobe, oh my god. To je bilo dejansko fajn, ker sem prvič v 15 letih čist preuredila sobo, predstavljala vso pohištvo okrog in ni izgledalo dobro, prej je bilo boljše. To je bila pa Vortexov podcast, kjer sem rekla, da hočem zmagati na Džungla Star Showu in pol sem zmagala in je bilo amazing. In še zdaj delam za Džunglo in to je bil začetek enega ful lepega obdobja, čeprav me zdaj že ful dolgo niso poklicali na snemanje. Anyway, to je 3 leta je že od tega, Jesus Christ. 2021, jesenski vlog, ta tedenska solo je bila moja serija vlogov 2021, kjer se nam je v redne vloge pridružil Jure in pol nikoli več ni šel stran. To je bil meet and greet v Big Bangu, kjer je Not8 prišel do mene in mi dal tole slikco and I was so thankful. A ne vem, ali smo se tukaj tek prvič orang pogovarjala, pa slikali smo se. Ja, oh my god, tega sploh se ne vidi, da se ti gleda na to, da imaš masko. Tu sem prvič v life igrala Fortnite. I sucked at it. Preživela sem 3 minute pa 30 sekund. Yes! Oh my god, I love that. Kraljevski podcast, thank god. To sem jaz hotela v videu, okej? To se je pa pol začelo najlepše prijateljstvo v mojem življenju, kjer smo z Juretom vsak teden snemala podcaste. And look at him, he was so cute. Pejte pričekirati navadno brezko, it's amazing. Tukaj smo igrala Fortnite, to je bilo pol drugič v life, da sem igrala Fortnite. In again, I sucked at it, pač ne znam igrati Fortnite, to niso igre za mene, jaz sem bolj Sims pa Disney Dreamlight Valley pa te fore. Oh my god, iconic. In pa zmagama. Lagano. To je bila Kuba. Oh my god, travel vlogi. Ful ni dosti travel vlogov v tem videu, zaradi tega, ker je pač bila korona in nič nikamor nismo več hodili in Kuba je bila tek prva, kjer smo nekam šli. In honestly, glow up. She looked amazing. Mami je kadila cigaro in she loved it. Moja frizura takrat je bila unmatched. Offline festival Lil Pump koncert, kjer smo bila z Danjem in to je bil eden izmed mojih prvih eventov večjih, kjer sem bila za pop-in in čakali smo celo noč, tudi o tem sem govorila v prejšnjem videu, kjer sem govorila o prigodah s Pop TV-ja. Ja, ta snemal smo verjetno sovražili zdaj. Tu so plesali. Vse smo se imeli full fajn, ampak jaz sem mogla toliko meskati, da sem se imela fajn, ker drugač can't. Tu smo šla pa z Juretom na prvi izlet, ko smo bila uradno par. Jej! Tu smo šla v Trst, pa zatem smo se srečali, da je posnel nekaj z dronom in je bilo full cute. Ti posnetki so amazing. Mogla bi večkrat to delati. Sam dronom ima fotor. Mogoče bi mogli skupaj kam iti. Vlogmas 2022, mesne krogelce, to smo sledila tutorialu, pač video od PewDiePie in niso ratale. Ampak smo se imela full fajn. Moramo še daj kaj takega posneti, ker je sam pure fun, ker smo snemala neki badass tega. Jaz se preveč trudim, kadar ni vlogmas. Tako vsi ostali videi pol ne dobijo to pogledov, ampak zaradi tega, ker se preveč trudim. Unboxing ameriških dobrot. To nam je Lejca poslala.
In Lejca pošla še eno rundo, please. Vulkan challenge, ki je bil fail, pa zakaj je Jure vedno v gatah. Tukaj se je začel ta narativ, da je Jure vedno v gatah, ker zdaj je res pač vedno kadar snimajo v gatah, ok? Every single time. Pa kaj da fuck je ta frizura? Moja frizura je ok, ampak ja. Volt! To je zdaj moja nova serija videov, ki jih delam, ker bom vsak mesec delala eno hrano iz Volta. Ta mesec je bil sushi hot dog, za naslednji mesec moram pa še nekaj najti. Ja, pa še tebe sem umela na tej, oh my god. Jej, a je to konc videa? Ja, to je konc, oh my god, Jean je zdaj dal moj outro not. Cute, ok, v glavnem, to je to za tale video. Notate, you did an amazing job, pač. Res je bilo cute iti čez moje spomine, pa videti, kaj se tebi zdi najpomembnejš v moji YouTube karieri. Včasih gremo en tak dark place, ker sem ono, maybe I should quit, oziroma ne vem, kaj naj delam. A bi začela s TikTokom bolj delati, glede na to, da samo na TikToku še lahko uspeš, ker na YouTubu it's rough, ker noben noče dejansko adsov, na YouTubu vsi hočejo TikTok pa Instagram. Ampak tale video mislim, da mi je dal inspiracijo, da nadaljujem, da ne odneham in da naredim še ogromno lepih spominov. Razen vlogov. Vlogi, če vas zanimajo vlogi, skočite na Džunglin kanal, pogledajte si, kaj se mi kaj dogaja v liveu in to je to. Lajkajte tale video, subscribite se in lepo se imejte in veliko se smejte in vidimo se naslednjič. Ciao!